Najprej bomo začeli s kratkim predstavitvijo naših kolesarjev. Ker kolesarstvo v šolskih tekmovanjih ni, smo se odločili, da ga bomo predstavili v tem prispevku. Z nami so kolesarji Adrian Mobil, Matej Mesojedec, Gregor Bahč in Aljaša Mrzil. No, fantje, zdaj lahko poveste, kdaj se je začela vaša pot oziroma zakaj ste se odločili za kolesarstvo? Kolesarstvo sem začel trenirati leta 2010, ko so kolesari moje starosti trenirali mimo moje hiše. Takrat me je za kolesarstvo navdušil Sandi Papež, je pa tudi že več mojih sošolcev treniralo kolesarstvo, tako da ni bilo druge izbire. Jaz sem se začel ukvarjati s kolesarstvom leta 2011, ko sem po televiziji gledal eno derko, potem pa so me spodbojili starši pri tem in treneri. Moji so začeli trenirati leta 2013, zato sem se odločil, ko sem starši več maratonov prevozil, mi je postalo všeč. Kdo se bo pri tem spodbojil? Spodbojili so nas starši, treneri, tudi med sabo se v ekipi spodbojamo. Imate tudi kakšne vzornike? Ja, moj največji vzornik je moj trener Josip, drugače imam pa tudi kakšne profesionalne kolesarje, kot je Sagan, Mark Cavendish. Ja, moji vzorniki so tudi profesionalni kolesarji, Tony Martin. Ja, tako kot je rekel Matej, nam je vsem največji vzornik, trener, ali pa naprej, tako kot so profesionalci, Tony Martin, Cavendish. Kako izgleda tipičen dan kolesarja oziroma teden? Dan se prične z zajtrkom, po zajtrku sledi šola, ki traja nekaj do dveh. Po šoli imamo skoraj vsak dan trening, ki traja od 2 do 3 ure. Po treningu pa še, kolikor časa ostane, ga izkoristimo za domače naloge in učenje. Po učenju pa obvezno spanje oziroma regeneracija za naslednji trening. No, kako potekajo vaši treningi? Naši treningi potekajo od 1 ure do 3. Imamo intervale, šprinte, vožnjo na klanec. Včasih pa se gremo tudi samo malo razpeljati. Nimate pa samo posebnega urnika, imate tudi posebno prehrano, ne? Tako je. V tipovalnem in pripravljalnem obdobju moramo obvezno paziti na svojo težo, saj smo od nje odvisni. Skrbimo, da zaužijemo čim več hidratov in beljakovin. Na srečo pa lahko uživamo tudi dovolj maščob, saj je kolesarstvo tak šport, da potrebujemo vse stvari. Kaj pa šola? Kako bo še uskrbite šola? Ja, imamo določen red, ki se ga pravimo držati. Po šoli trening in po treningu čim prej domača naloga in učenje. Potem pa spanje. Imamo pa tudi status športnika in se lahko dogovorimo za izostanek od pouka, če je to potrebno. Ali imate ob tem napornem urniku tudi kaj prostega časa? Če ga imate, kako ga sploh izkoristite? Prosti čas občasno najde. Izkoristimo ga za različne hobije, druženje s prijatelji. A imate mogoče občutek, da zaradi pomankanja časa zamujete dogodivščine, ki jih doživljajo vaši sovrstniki? Vse je vprašanje prioritet in če ti nekaj več pomeni, naprimer kolesarstvo, te ne bo skrbelo, kaj počnejo tvoji sovrstniki. Nasploh smo prepričani, da je kolesarstvo individualni šport. Se strinjate s to trditvijo? Ja, ne, ni individualni šport. Kolesarstvo je ekipni šport. Ker zraven sebe zmeraj rabiš ekipo, ki te podpira, ti pomaga. So določene stvari, kjer je individualen, naprimer vožnja na čas. Drugače pa je to ekipni šport. Povedali ste, da imate zelo natrpen urnik, da je sestavljen
napornih treningov, paziti morate na prehrano. Tu in tam pride tudi do kakšnih poškodb. Kako se v teh težkih trenutkih, oziroma kako se sploh motivirate? Ja, najboljša motivacija so občutki, ki si jih že prej pridobil, ko ti je nekaj uspelo. Naprimer, ko si zmagal, tistih občutkov se musiš spomniti, ko ti je težko. Sigurno imate najljubše oziroma najtežje trenutke, bi jih lahko nakratko opisali? Najtežje je, ko si naprimer poškodovan, ko ne moreš na trening, šele takrat vidiš, koliko ti kolesarstvo res pomeni. Najlepše je pa, ko zmagaš ali pa, ko si zastaviš nek cilj in ga izpolniš. No, Matej, ki si jih omenil poškodbe. Kakšne poškodbe pridejo v poštevo? Paci so sestavni del tega športa. Nekateri so večji, nekateri manjši. Ponavadi pride samo do drgnin. Nič hujšega. No, pa še za konec. Kaj vam je dalo kolesarstvo? Kaj ste se iz njega naučili? Kolesarstvo mi je dalo nek red, katerega probaš vzdrževati in ti pride prav tudi še naprej v življenju. Dalo nam je tudi, naučili smo se dela v skupini, da si pomagamo v ekipi en drugmu. Mislim, da smo se tudi naučili vztrajnosti. Za šport treba tudi veliko žrtvovati, da prideš do nekega cilja. Lepo pozdravljam Josipa Radakoviča, trenerja mlajših in starejših mladincev ter kondicijskega trenerja KK Adria Mobil. No, za začetek me zanima, kaj vas je navdušilo, da ste sploh postali trener? So bile to vaše sanje ali to se prišlo spontano? Bil sem slab športnik, pa sem se pa odločil, da bom trener. Ni čist tako. En del, recimo, da je, sem pol pred 22 letih začneš se razmišljati, kaj boš, boš od tega živel ali ne boš od športa. In pol ugotoviš, da se da živeti tudi ne samo kot tekmovalec, ampak na druge načine. Na tak nek način se odločil, da bi bil trener. No, kdo vas je pa navdušil za kolesarstvo? Za kolesarstvo čist po nesreč v bistvu. Otroci, ki so trenirali, so se podili okrog bloka s kolesi, jaz sem jih pa ene par odšprintal z BMX-om starim. Pol so mi svetovali, naj grem v klub. To je bila sicer dobra poteza v mlajših kategorijah. V starejših se je pol izkazalo, da moje telo ni imel predispozicije za dobre kolesarje. Ste ponosni na svoje fante in kaj vam pomeni to, da so vas vsi trije navedli kot vzornika? Ponosen sem, seveda sem ponosen na njih. To, da sem pa navedel kot vzornika, ne vem, potrditev dobrih odnosov z njimi, pa dobrega dela, skupek večjih stvari, ne morem se zdaj opredeliti samo en. Ali vidite katerega od njih kot profesionalnega športnika? Profesionalni športnik je lahko vsak, ki dobi plačilo za to, da je bil profesionalen. Zdaj pa, če se pogovarjamo o vrhunskem nivoju, potem se tle malo ustal. Noče zdaj nobenega od teh treh izpostavljati, ampak tretjina intervjuiranih ima predispozicijo, da bi lahko bil, da oziroma tekmoval na vrhunskem nivoju. No, kako zgleda pa trenerjev dan? In ali je res, da je trenerjev biti trener težje kot pa igralec, da je dan daljši, treba vložiti več truda? Tekmovalec? Ja, kolikor vzameš, jaz svoje delo jemljem kot zabavo. Ni mi nič težko. Je pa res, da je to 24 ur, 7 dni na teden. Tako da večino, mislim, je teže, v velik primerih je teže biti trener kot pa tekmovalec, ker kot trener, sploh v premladinskih kategorijah, si oče, mama, psiholog, ne vem, terapeut, maser, v bistvu vse, kar oni potrebujejo. Pri članski ekipi
se to malo porazdeli, ker ima svojega mehanika, svojega maserja, trenerja, športnega direktorja, tle si pa v bistvu si nekje vmes, ne delaš več z otroci, moraš delati na vrhunskem nivoju, a omejen si pa s tem, da si sam za vse. Tako da zna biti zelo naporno, ampak kot sem že na začetku povedal, je meni je to veselje, tako da ni problem ustati zjutraj o petih po polnoči ali pa ob enih iti spat. Se oni to vrnejo potem. No, kot ste dejali, imate različne vloge in predvsem tem je pomembno pa tudi motiviranje. Kako vi fanta motivirate, ko jim je najtežje, ko so že na dnu, ko bi najraj vrgal puško v koruzo? To se razvije skozi leta treninga. Recimo zdaj, če bi jaz tebi rekel, da greš po zim, kad dež pada, kad je minus 5, v dež, pa v plundru na trening, ne, malo ljudi se sploh za to odloči in oni se pa za to odločijo, oziroma tisti, ki vse te treninge preživijo, so potem visoko motivirani za nadirko. Ne. Jaz imam neko pravilo, ki velja tudi v drugih športih, da trening mora biti zmer težji, kot je tekma. In potem, če mi je hudo ali pa karkoli, samo povem, naj se spomnejo oziroma naj prikličejo v spomin občutke, ki so jih imeli recimo ne, 5. januarja, ki je bila plundra, sneg, dež, pa ki so mogli pedalirati. Kakšen odnos pa imate s kolesarji? Je to bolj prijateljski ali bolj uraden trener, športnik? Spet to se razvije skozi leta. Oni so pri meni 4 leta in tisti, ki pridejo, imajo tako špartansko vzgojo. Ne dovolim jim nič. V kontrolu imajo non-stop. Tisti, ki pa zapuščajo mladinske vrste, oziroma ki preživijo ta 3 leta, s temi smo pa potem zelo dobri prijatelji na koncu. A kako se pa spopadate s poškodbami vaših varovancev? Poškodbe so sestavni del športa. Če so ne vem, v ekipnih športih udarnine, zvini ali pa ne vem, še kaj, pri kolesarstvu takih nekih poškodb ni, so pa poškodbe povezane s padci, tam prihaja predvsem klasična kolesarska poškodba je zlom ključnica pa zlom zapestja. Ne. Nimamo kaj, pač imamo šalo, do poroke bo bolje in potem oni to tudi tako jemljajo. Roka gre v mavec, ključnica dobijo prt, počivajo 2-3 dni, potem so pa že pripravljeni za trening. Tisti, ki so, ker smo se prej pogovarjali, tisti, ki pa niso, se pa sami eliminirajo. Neka varianta naravne selekcije. Kakšne lastnosti ima po vašem mnenju dober trener in kako bi ocenili sebe? Kakšne lastnosti ima dober trener? Predvsem mora biti dober menadžer v tem smislu, da mora znati upravljati z vsemi temi stvarmi. Vi imate v ekipi ne, 12 tekmovalcev, vsak ima svojo glavo, potem imate ne, fizioterapeuta, mehanika, tam ima tudi vsak od teh ima svoj film v glavi. To moraš znati vse zmanagirati, poleg tega jih moraš znati dobro motivirati. Moraš biti dober psiholog, sociolog, ne vem, vse. Kako pa sebe vidim? Ne vem, zaenkrat mi uspeva očitno, tako da je pa to nenehno trajajoč proces, tako kot vsaka stvar in tudi jaz se, ne vem, lahko že jutri, se lahko danes popoldne nekaj način, pa že jutri lahko začne drugače razmišljati kot danes. Ni zdaj, da jaz razmišljam isto kot sem lani ali pa en mesec nazaj, ali pa sploh pa 5 let nazaj. Je drugače. Nam kot trener lahko zaupate kakšno anekdoto, ne vem, naprimer s treninga ali z kakšne tekme? Pa ni, to so tako zabavne zadeve. Recimo enkrat smo bili na dirki po zgornji Avstriji za mladince in je bila tekma. Najprej se je vozilo, ne vem, 4-5 krogov v eno smer, v enem križišču, recimo v desno, potem je bilo pa zadnje 3 pa v cilj, je bilo pa v drugo stran, v levo in je pisalo pač na cesti, tako kot so pač talne označbe in ob stran na kolesarskih dirkah, ne vem, prvih 5 krogov tle, potem pa v 6 se zavije levo in en kolesar je pač odpadel,
od skupine, so ga vsa spremljevalna vozila prehitela in jaz sem mu pač rekel, da ko odpade, naj gre direkt na cilj. On je pa še kar krožil, ko smo mi zaključili tam že s podelitvijo in z vsem smo pojedli kosilo, on je še kar krožil na prvih krogih nas je iskal, tako da. Sicer meni ni bilo smešno, ker nisem vedel, kje je, ampak zdaj se nasmehnemo, ker se tega spomnimo. No in še zadnje vprašanje, ali si sploh predstavljate zdaj življenje brez kolesarstva? Trenutno? Ne, zaradi tega, ker je to sestavni del mojega življenja. V kolesarstvu sem več kot 20 let. Kot sem rekel na začetku, uživam v tem, kar počnem. Tako da najverjetneje bi se navadil, sem ni mi treba, pa potem je tako, kaj je uživancija. No, najlepša hvala za vaše odgovore in za predstavljen trening. Hvala vam. Pozdravljeni na treningu v 10 dni, v zaključku sezone. A to mi če bo podne? Nikoli še nismo trenirali 23. oktobera. Nekako smo ostali. Te bi dal za obud. Trebo stal. Kaj pa če mu stoji zdravo njega, pa mu tako drži? Najprej, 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 najprej